Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, z vami so ponovno Simon Skubin in Nikola Marković. Danes je 14.1.2022 in šli bomo skozi tiste dogodke, ki so bili najbolj zanimivi od torka naprej, lahko rečemo, glede na to, da smo bili live že v torek. Ampak prej, kot gremo na vse skupaj, omejitev odgovornosti, trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z vedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da karkoli slišite v tej trgovalni seji, je samo naše mnenje, ni pa to ne priporočilo, ne za nakup in niti za prodajo. Tako sedaj smo s tem opravili, lahko gremo naprej. Tako da Nikola, evo, ti kar predajam besedo, povej nam, kaj je bilo potem v nadaljevanju tedna od torka naprej najbolj zanimivo na trgih. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Ja, definitivno je bilo zanimivo dogajanje in sicer nekako, kot smo se pogovarjali v torek, smo se pogovarjali, ali bo je mogoče ne, te grov delnice, pa nekak trgi se stabilizirali, se dobili. Žal, za nas, ki iščemo priložnosti v grov delnicah, je včeraj prišel hladen tuš, ne, zdaj ta naš ARK Innovation ETF je včeraj izgubil kar 5,40% in kar nismo želeli videti, ta test tega dna 10. januarja in kot kaže, bomo danes šli testirati tole dno. Ne? In kar pomeni, da se nadaljujejo prodajni pritiski v growth sektorju. Po drugi strani, rotacija se deluje, indeksi so relativno stabilni, tako da vidimo na S&P-u, ja, prišlo je do padca včeraj, ampak recimo, če gledamo SPY ETF, je padel S&P za 1,4%, ne, QQQ Nasdaq je padel za 2,5%, ampak kot vidimo, te najnižji nivoji zaenkrat držijo. Ne, se vprašanja bomo videli tukaj sedaj novo nadaljevanje nadol ali ne, ampak zagotovo, kot kaže, še nismo ustvarjali nekega srednjeročnega lokalnega dna. Ne, tako da to je nekaj, kar bomo spremljali sedaj razlog za to, ne, je pa najverjetne v tem, da inflacija ustraja. To je, kje je ta tranzitna, tranzitorna, niti pravo besedo, inflacija. Jaz gledam, da ni. Ne? Tako da podatek, ki smo ga imeli v sredo v ZDA, je bil, inflacija na letni ravni se zvišala za 7%. Ok, trgi so to pričakovali, tudi Bela hiša ne, je napovedala, da bo ta podatek zelo visok, ampak mogoče niti ni ta podatek presenetljiv je podatek core inflacije, torej inflacija, ki ne vsebuje hrane in energentov, ta se je tudi zvišala in to je nekaj, kar pa si mogoče ekonomisti niso želeli videti, pa trgovalci ali pa Fed, kakorkoli že, ker sedaj to potencialno pomeni, da ne, vseeno bojo Fed bo moral zviševati to obrestno mero in nekako to seveda za sabo potegne to, da ok, če bo pa se to začeli zviševati, če bo tudi simulacija se omaknila, pomeni, da tehnološki sektor oziroma podjetja, ki so zelo odvisna od likvidnosti, od nizkih obrestnih mer, bojo popustila. Tako da, ampak v tem več mogoče Simon v nadaljevanju, ker je to zagotovo zanimiva tema. Ne, se mogoče lahko kar zdaj, pa če vskočim, pa daj, da ne bova, da ne pozabim pol, če ne drugo. Okay. Ampak ena stvar, ko sem hotel reči, ARK ni doživel hladen tuš, ARK je skočil v Bohinjsko jezero. lahko rečemo, ampak dobro, dajmo poziti to za na stran. Moram reči, da malo imam užitka, kadar ARK pada, to moram priznati, pač tak sem, ampak vse bomo videli, slej ko prej se bo pojavila tudi odbojna prilika in bo definitivno šlo navzgor. Je pa vprašanje, dosti se jih sprašuje glede ARK-a, če ni doživel prevelike blamaže s tem pacom in vprašanje, kako bo Katie šlo naprej. Ampak dajmo na stran, to je nekaj, o čemer rad govorim, kadar gre navzdol, pač kadar je šlo navzgor, sem bil tiho, tako da moram dajmo se predstaviti. Mi drugače imamo portfelje v Zoom, ne? To ja, ja. Ne, sej smo povedli, ne? Sej so določena podjetja, ki bojo zanimivo delila. Ampak, če se vrnemo na inflacijo, tisto, kar sem že s Kenijem takrat v tistem intervjuju, ko ono govoril o teh višanih obrestne mere, in vprašanje je res, a višanje obrestne mere dejansko deluje, kadar imaš problem z dobavnimi potmi. In dobavne poti, tudi tisti članek, ki je bil na Zero Hedge, pa ne vem, če ga najdeš, če ga lahko najdeš ven ta čas, kaj jaz to, kaj jaz to razlagam, ampak dobavne poti, zdaj porti, se pravi velika pristanišča, so še zmeri zabasana. Gledal sem eno ful dobro
en dober članek, pa to že mislim na dva meseca nazaj, zakaj so tako zabasana, zaradi tega, ker pač njihov sistem teh dostavljavcev oziroma teh prevoznikov, ki odvažajo iz pristanišč, je zelo utemeljen na posameznikih in posamezniki, če čakajo, plačani so na uro, če dosti čakajo v vrsti, se jim to ne splača in ogromno teh avtoprevoznikov je nehalo obratovati in to rezultira v temu, da so te dobavne poti oziroma te pristaniščni congestioni niso izboljšali. Tako da tukaj zna biti še zanimivo, dodatno pri dobavnih poteh je pa še, da Kitajska še zmeri uveljavlja zero COVID policy, tako da to bi znalo še nadaljevati, ampak vse bomo o tem mogoče še malo več govorili, nekaj se že spreminja, glede na teh napovedi, Španija spreminja, Južna Afrika spreminja usmeritev, edine države, ki so zdaj še nekako res hardcore, so mogoče v naši bližini Nemčija pa Avstrija. Tako da bomo videli, kako se bo vse skupaj to spremenilo in če bo prišlo do spremembe tudi na Kitajskem. Ampak dokler se to ne zgodi, zna biti, da inflacija ne bo tako tranzicijska. In zanimivo, da to, kar si rekel, ne ta core inflation, tudi jaz sem spremljiv en, lani so naredili pač nek indeks oziroma so začeli objavljati inflacijo brez rabljenih vozil, brez hrane, brez nepremičnin in brez goriva, se pravi vse tisto, kar dejansko, pa če tega ne rabiš, v bistvu je kao, da ni inflacija, ampak vseeno je ta inflacija zdaj prišla, pri tebi 5,5 na ta indeks, ki ga spremljam, pa 4,5. Tako da nekaj je povezano, je pa tudi res, da večino proizvodnje v kakršnekoli obliki je vezano tudi na gorivo in kadar gre gor, se to nekje pozna. Tako da, mogoče pa je le tranzicijsko, ampak ta tranzicija je pa pol, ali traja tranzicija pol leta ali pa 3 leta, to pa v bistvu noben ne zna povedati. Ne. Tako da zdaj mogoče dovolj. Ja, mogoče je tranzicijsko 25 let, ampak nima veze, pač bila je pa tranzicija. Ampak dovolj o tranziciji in inflaciji, da nam pokaži mogoče te delnice, ki so zanimive, ki so bile tebi všeč. No. Ja, recimo to, tem se pogovarjamo, ne. Recimo tudi Puro Saksena, ki ga spremljamo na Twitterju, ne, on pravi, da ko smo tudi že v torek povedali, ne, da smo blizu nekega dna, ne, da pričakuje mogoče še en suš na dol, ker so indeksi relativno visok, mogoče zdaj pričakuje, da bo tudi indeksi popustili in potencijalno tudi ostali sektori, kot so energija in finance, ki delajo za enkrat zelo dobro. Ne. Ampak ja, on pravi, da če bo indeksi padli, ne, bo Fed postal doviš, ne, ker pomeni, da bo Fed mogoče začel razmišljati o tem, da ne bo toliko dvigoval obrestnih mer, da mogoče stimulacijo ne bo toliko zmanjšal in on recimo pričakuje, da bi zaradi tega lahko tudi se pol trgi stabilizirali. Tako da nekako, kolikor jaz razumem, oziroma jaz Simonom, da ta korekcija, ki naj bi se zgodila, pa ki se cvela dogaja na nekaterih segmentih v prvem kvartalu recimo, da bi lahko bila izjemna priložnost za nakupe. Ne. Ampak on pravi, ne, težko je določiti, da bo ta prišel do konca tega prodajnega klimaksa, ne, in da enostavno je treba počasi graditi te pozicije in nekako poskušati ujeti ta obrat. In tudi mi nekako z našimi trgovalnimi pozicijami smo pristopili na ta način. Torej, manjše pozicije, več prostora si dovolimo, da zgradimo nek obrat, mislim, da zgradimo neko pozicijo in pol ujavimo ta obrat, ki se bi lahko potencialno zgodil, ko bo nekako Fed mogoče vseeno malce umiril ta njihov pogled, ki ga trenutno imajo glede obresti in glede stimulacije. Ne. Tako da tu je nekaj par takih, recimo Chris Peruna je dal tak en pregled nekaterih tehnoloških delnic, koliko procentov od vrha so trenutno. Ne. Tako da vidimo nekatere delnice, ki so bile zelo opevane, zelo zanimive, so trenutno res, recimo en Skills, ne, 87% od vrha, potem imamo Robinhood 82% od vrha, Peloton 81% od vrha, in tako naprej, Teledoc 75, ne, mi imamo v profilju Upstart, ki je trenutno 72-73% od vrha, tako da tukaj vidimo nek potencijal, zoom video vidimo, da je nek potencijal 65, Palantir in tako naprej. Tako da, mislim, da tole, če hočemo iskati priložnost za nakup, je nekako tale lista, ki je tukaj, vidite, zelo mogoče zanimiva. Jaz mislim, da zagotovane par takih delnic, ko se trg obrne, bojo dali res kratkoročne izjemne skoke, tako da to je nekaj, kar bomo seveda redno spremljali. Pa to, da bi Fed potencijalno lahko začel obrnil ta svoj pogled, ne samo Puro Saksena, recimo tudi imamo tukaj na Zero Hedge, ne, tudi Kyle Bass, zelo tako popularen hedge fund manager, pa recimo, mislim, da je bil še John, tale Jeff Gundlach, ali ne,
kako se mu reče, tudi ta bond trader oziroma hedge fund manager z bondi, pravi tudi, da Fed bo prisiljen, da bo moral to ustaviti, ker drugače bo imel zelo, zelo težko, ko je bo imel stagflacijo, to je potencijalna inflacija z upadom gospodarske rasti, tako da ni tako čist, ne, da bomo sam se sesul zdaj in veliko tega, teh pozivov na to, da potencijalno bo Fed se mora ustaviti in to je svet priložnost za tiste, ki imamo sedaj denar, da lahko iščemo priložnost tudi za nakupe. Ne. Tako da, to je neka lista. Definitivno, dosti bo odvisno, takoj, ko bo pozicioniranje preveč ekstremno na eno ali pa na drugo smer, se bo zdaj ta financializacija se zdaj pojavlja, da se v bistvu izkorišča bolj tle, takoj, ko gre nekaj preveč, se pri nafti smo recimo videli, se nafta je imela vse razloge, da je v bistvu tam pri 80, ampak ker je bilo vse skupaj tako boljš pozicionirano, se je pol v bistvu obrano. Mislim, da tudi tukaj je bolj treba iskati kakšne te ekstreme. Že, sej, kadar vidiš na Twitterju nekaj, da je over bullish, over bearish, ti je to že ponovadi dober indikator, da lahko karkoli. Mogoče ena stvar še pri tvojih tehnoloških delnicah, že ko si rekel, ne, idealna situacija, naše delnice gor, ARK dol, to podpišemo takoj. To je bilo super, samo težko, ker v ARK-u je pač Zoom, ne? Mislim, ima veliko tež, upstart ni, ampak imamo pa svet tudi energijo in še stale, ne, v ARK-u. Ne, sem videl, da v bistvu Zoom je postavljen zelo, zelo visoko tudi po ARK-u, tako da ja, to bo zanimivo videti, ne, take traderske pozicije, ki jih mi tako spremljamo oziroma jih imamo. Ker pri ARK-u se ravno to zgodilo, da je šel po to ledno, ne, in ravno z tega, zdaj dobra stvar, da smo šli res relativno z malo pozicijo noter, 2,5%, ampak čakamo priložnost od spodi. Ne? Tako da, koliko si rekel v torek, želimo, da pade, da lahko povečamo izpostavljenost. To, čakaj, pridem še nazaj do tega. Okay. Čekajte, sem bi so najboljše, če kar jaz zdaj prevzamem, pa da pogledamo mogoče še en par zadev, ki so bile meni zanimive. Čakaj, da naredim kakšne neumnosti. Evo, se vidiš verjetno, ne? Ne vidiš še. Ne še. Evo ga. Ja. Gledam, če gremo prvo, kar preko Twitterja, se mogoče, to, kar smo že govorili, inflacija, pa v bistvu ta indeks, o katerem sem govoril, ki so ga hoteli izključiti, pa ni delovalo. Zanimivo je, da je dve stvari, ki prihajajo, če smo že, ravno, ko smo v tej korona situaciji, da je EMA, se pravi, ta agencija za zdravila v Evropi, imela zanimivo razpravo o tem, ali te boost odmerki oziroma te dodatne odmerki sploh koristijo, tako da to je nekaj, na kar je treba biti pozoren. Ali bo, mislim, treba imeti pozoren, predvsem zaradi tega, ker ne veš, kako bo pol to vplivalo na potencijalna odprtja, zaprtja oziroma s temi cepivi, kakorkoli. Ampak druga zadeva, ki je ravno tako pomembna oziroma ki vsaj meni bila zelo zanimiva, je, da se spreminja ta lockdown politika oziroma ta pandemija, endemija. Tako da to je nekaj, kar če gremo zdaj dejansko po teh merilih, ki jih recimo Španija zdaj uveljavlja, potem znamo imeti konkreten boom v naslednjih mesecih odprtja in to bo definitivno vplivalo potem tudi recimo na še najbolj verjetno na pozicije, na katere so naše vezane letalski promet in tiste tanker delnice, ki bojo mogli to gorivo prevažati. Ampak ena stvar, ki sem jo hotel še omeniti, ful zanimivo je bilo to mnenje Harald Malgrim, to je kar en znan posameznik, ki je napisal en zelo dober zapis glede Putina in tudi kako bo vse skupaj, kako bo njegova zgodovina vplivala na situacijo trenutno v Ukrajini in pa recimo v Kazahstanu, tako da vsi tisti, ki jih vas zanima malo bolj, kakšno ta geopolitična strateško pozicioniranje recimo Rusije, predlagam, da si ta članek preberete. Ampak dovolj o Twitterju, če grem zdaj naprej mogoče na to, kar saj spremljam. Zanimivo bo videti, saj tudi midva so se že pogovarjala, kako bo zdaj vse to, kar se dogaja na delniških trgih, rezultiralo na teh največjih indeksih. Sam postavim vedno bolj pozoren na Nemčijo, zaradi tega, ker Nemčija ima v bistvu še najboljšo prilagojeno ekonomijo na morebitno ponovno odprtje, tako da to je definitivno nekaj, kar bomo spremljali v nadaljevanju, tudi sam delam določene analize posameznih delnic. Mogoče ena delnica, ki smo jo že spremljali in jih imamo v določenih portfeljih, je Bayer,
ki je bil celo sedaj deležen te rasti. Tako da, če enkrat počistimo te nivoje, nekje okrog 57-58, bo definitivno prišel tudi naš radar, tako da se bomo ponovno začeli pogovarjati o temu. Ampak bom v naslednjih dnevih, tednih šel še malo skozi druga podjetja, kajti če bi šli zdaj v nek reopening in če se bo vse ta ekonomski cikl ponovno zagnal, potem zna biti DAX kar zanimiv za nadaljevanje. Bo pa dosti odvisno, če že govorimo tukaj o teh komoditih in reopeningu, tudi od dolarja, ne, konc koncev. In dolar, kar malo smo ga pozabili v zadnjih dnevih, kar konkreten padec in to ne glede na te napovedi, da bojo višali obrestne mere, tako da vsi dolar buli, se sam niti ne vem več v kakšnem kampu sem, že toliko krat sem spremenil mnenje, da sem se zdaj kar malo distanciral, ampak vsi tisti dolar buli, je kar malo presenetljivo, da kljub tem napovedim v više obrestnih merah dolar pada. Ne? Tako da tukaj treba biti zelo, zelo, zelo pozoren, kajte če bi zdaj dolar začel padati, je to zelo dobro za vse komoditije in tukaj govorimo predvsem o tistem, kar smo že omenjali. Zlato bomo zaenkrat pustili še primeru, kljub temu, da se sedaj nekaj prebuja. Ampak da ne bomo vse pokvarili. Ja. Ampak nafta, o kateri smo tudi že govorili dosti spet, prihaja v te nivoje. Sam sem sicer tudi že govoril v prejšnjih trgovanjih sej, da sam ne pričakujem, da bi zdaj prišlo do res velikega buma. Zaradi tega, ker če bo prišlo, bo je poskušali te velike proizvajalke nafte to držati malo nižje, kajti ko rata cena previsoka, vstopi noter zelo veliko konkurence in to spet ni dobro za cikl. Tako da, tako kot je zdravilo za nizke cene, so nizke cene, je zdravilo za visoke cene, so visoke cene. Tako da, jaz mislim, da se bojo zelo potrudili, da bojo držali ta nekaj nivo med 70 do 90, pa da gre to naprej. Je pa res, da se inventari praznijo, da novih raziskav oziroma novih odkriti ni, tako da to je recimo vsaj na nek srednjeročni rok, kratkoročni pa nekje do srednjeročni zelo bullish recimo za nafto in pa za naftno podjetje. Ampak to smo že dosti govorili, zanimivo je bilo, da se je v zadnjem tednu tudi na Bakru spet začenja dogajati, saj smo že omenjali, so recimo FCX pa SCOS, FCX že konkretno poskočil. Tako da zdaj bomo videli, ali bo šlo čez te bivše prejšnje vrhove iz maja 2021, če se to zgodi, bi se znal ta trend nadaljevati, ampak vsaj sam bi rajši, recimo se dosti že govorilo o temu, če že igramo celoten commodity market, verjetno tukaj skor enako, kot če kupiste ETF, je, če se kupi BHP in Rio. In tako BHP kot Rio, vse o temu smo že govorili, o trgovalnih sejah takrat, ko smo bili tukaj. Zdaj smo kar konkretno skočili, tako da tukaj kakšen popravek ne bi škodil. Bi pa vsaj sam vsake popravke, recimo, če ste buliš na komoditija za nek srednji rok, je kakšne popravke tukaj na zemlji vzdolj, so to buying opportunity. Ne? In to skoraj za moje pojme bolj kot recimo na S&P-ju, IUD ali pa kakšne te podobni indeksi. Zaradi tega, ker podjetja kot so te Big Five, Big Six iz S&P, a to je Price to Perfection, sicer je res, da so ratali kot nek bond market, ampak na trenutni valuaciji te rešuje samo to, da je veliko inflow vnotr in da so vse koncentrirajo vnotr v te velike ETF-e, ampak prava vrednost, prava fundamentalna real value je pa dejansko v teh podjetjih, ki so valuacijsko dosti nižene. Tako da bomo videli, kako bo šlo to naprej. In pa, kaj sem še hotel reči, v bistvu mogoče še to, kar sva že govorila, tankeri, DHT dejansko poskočil, STNG tudi poskočil, ampak saj, ko smo rekli, da če hočemo pristo tisto polno pozicijo, upamo tukaj, da dejansko še pride do dodatnih pacev, tako da vsaj sam upam oziroma pričakujem kakšno mini korekcijo v naslednjih dneh, če bi bil FED res kaj preveč bulište, preveč hokiš do konca meseca in če se to zgodi, bi bilo zanimivo, ker se bojo ustvarili kakšne dodatne nakupne priložnosti. To je recimo moje mnenje. Tako da, to je pa to. Zdaj, Niko, imaš ti mogoče še kaj? Ne, v bistvu smo vse šli čez, kar smo želeli povedati, tako da bomo uspeli na to korekcijo, ki kaže, da bo nekako, pa se dogaja že v tem prvih kvartalu 2022 in mi se bomo probali tako pozicionirati, da bomo probali to izkoristiti. No, mi menimo,
da se bo trg stabiliziral kasneje, da Fed ne bo mogel biti tako agresiven, kot misli, da je. In takoj, ko so pričakovanja spremenila, se bo trg stabiliziral in tudi te sektori, ko so zdaj zelo zbiti tehnološki, bojo ponudili kratkoročno zelo dobre trade. No? Tako da jaz mislim, da lahko vidimo kakšne 40, 50, 60, 70% skoke v naslednjih mesecu, dveh, ko bo se to dno ustvarilo in pač bomo to probali izkoristiti. Ne? Definitivno jaz tudi mislim, da se malo prehitro napoveduje, da bo to vse kar, vse, itak že te delnice so že tako se kar zrušile, ampak noter za trading opportunity se bo definitivno spostavilo. Ali zato je neka long term pozicija vprašanje, ampak v trading pa definitivno. Itak. Dobro, to je to za danes, jaz želim vsem prijeten ostanek dneva in prijeten zaključek tedna, glede na to, da je napovedano zelo lepo vreme. Dajte uživati. Tako.